ko se vi za nečem ženete, da tisti mora biti, recimo, hočem zaslužiti, ne vem, 2000 evrov na mesec, je viden samo tist. A lahko vidim, kako iz drugih koncev priložnosti tečejo k meni, da pa res zaslužim to denarje. Vse ti cilje je imeti kot igro, sproščeno. Igro. To je samo igra. Ja, ne preveč biti zategnjeno resno, ne. Ja, ker če te takole, aha, tam je moj cilj, jaz grem takole, kljub, ja, kaj smotra, ja, tlele mi je, ko je 5000 pritekal vsak mesec, ampak ne, jaz hočem tisle. Na tak način, ki sem si zamislil, točen takole. Ne bo dobro. Pri NLP-ju smo včeraj smo zelo tole prožnost vadili. Vadili ste prožnost doma, leva pa desna roka, ščetka pa druge poti do službe in tako naprej. Kako prožno je možno priti do cilja? Lahko pridem do cilja. Sedaj, če imam tamle eno oviro, ne bom tam v tisto oviro silila, ampak šla v krog ovire, ali pa bom čez oviro zgradila na stopnice, ali pa, ne vem. Ali pa se bom z glavo trkala noter, upala na to, da v tista ovira zgine. Če mogoče z enim ljudmi ne morem sodelovati, pa se bodo drugi pokazali, s katerim lahko sodelujem. To je ta prožnost, ker smo jo včeraj zelo veliko vadili. Tako da sem prepričana, da bote še veliko takih zanimivih igr odkril, ko vadite svojo prožnost. Tukaj so zdaj zelo na kratko še enkrat ponovljeni kriteriji za dobro zasnovane cilje. Se pravi, brez negacij, brez primerjav, z definiranimi okoliščinami. Cilj mora biti izjemen, enostaven. Včeraj sem rekla, v noč vas poruham, sred noči, takrat, ko najbolj trdo spite, in rečem, kaj je tvoj cilj, in ga zdrdrate brez enega samega pomisleka. Bla, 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 bla. To je pravi cilj.